glasbenik, slikar ali pa fotograf, nasploh umetnik, ne postaneš, ker hočeš zaslužiti, ker rabiš denar, službo. To je napačno mišljenje. To moraš početi zato, ker to hočeš. Ker brez tega ne moreš. Je čisto vse en, če si brez denarja. Vse moš to počel. Recimo, jaz delam te vloge, snemam videe, ne glede na to, a dobim plačan ali ne. Enostavno moš imeti to rad. To je tvoja jutranja kava, tvoja hrana, tvoj navdih. Današnja epizoda bo malo drugačna od ostalih. Imel sem plan narediti en tak ful zabaven, dinamičen video o Ljubljani, pa ne morem, ker že cel teden dežuje. Mi jo je dež zagodal. Dež se je v preteklem tednu okrepil in od zahoda razširil nad večji del Slovenije. Na Primorskem bo zapihala šibka burja, najvišje dnevne temperature bodo od 11 do 15 ob morju in na Goriškem tudi do okoli 18 stopinj Celzija. Ne, ne, to slabo. Jaz imam fur rad dež, res obožujem ga. Sam moja kamera ga ne mara glihke preveč, ne mara biti mokra. Tako da sem se raje odločil, da posnamem nekaj drugega. In pol, ker sem iskal ideje na vdih za ta nov video, kaj ne posnamem, sem ugotovil, da je že petek in da mi resno zmanjkuje časa. In pa sem bil vada še pod večjim pritiskom, ker sem se spomnil, da moram, ok, poleg tega, da se moram spomniti, kaj bom naredil, moram to še posneti, tako da moram imeti čas, da to še posnamem. Pol sem se spomnil, zakaj pa ne bi dejansko govoril o navdihu. O idejah, o inspiraciji, o načrtih, planih, vse to. Pridejo dnevi, ko imaš pač blokado, ko nimaš idej, ker nimaš pojma, kaj bi naredil. Jaz osebno takrat začnem biti slabe volje. Kako se nič ne spomnim, a imam sploh še kaj kreative v sebi? Ležim v posli, jezen sam nase in čakam, da bom kaj pogruntil. Imaš pa dneve, ker ti misli in ideje kar letijo na papir, v video, v slike. Ker si inspiriran za popizni. Ampak eno vprašanje me tukaj še najbolj zanima. In to je, kaj je bolj pomembno? Ideja ali izvedba? To je ta dilema, ne? Zato, ker brez ideje izdelek zih ne more biti dober. Ampak brez izvedbe pa tudi ta ideja nič ne pomeni. Koliko ljudi je že imel fantastično idejo, kako bo nekaj naredili, pa so imeli nekaj načrte za prihodnost in pol tega niso uresničeni vse, ker je ostal je neka pozabljena ideja. Ampak če je pa izvedba glavna, pa to spet ni to. Recimo ta video. Če bi bili tukaj samo lepi posnetki pa super montaža, brez neke zgodbe, bi to zelo hitro ratalo dolg čas. Zdaj, jaz cenim oboje enako, ampak dajem rahlo prednost izvedbi. Zato, ker narest neki, ali je to narest korak, napisati besedo, izreč stavk, je siguren boljš, kot pa delati nič. Zato bi vam pa rad pokazal en video. En video, ki sem ga naredil že par let nazaj. Dve let nazaj. Govori pa točno o tem, o pomembnosti ideje in izvedbe. Naslov je pa Premisli in premakni. Uživajte! The Oscar goes to... Dina Maze, olimpijska prvakinja! Wow. Zakaj jaz nisem tam? Zakaj jaz ne izkoristim vseh potencialov, ki jih imam v sebi? Jaz bi tudi rad veliko dosegel. Sam, kako pa? Da to dosežeš, moraš razmišljati. Pej se učit. Načrtuj. Razvijaj ideje. Preveri. Poslušaj. Črpaj podatke. Sprašuj. Sprašuj, sprašuj, sprašuj. Ne boj se razmišljati o nečem, kar se ti zdi nemogoče. Pejt ven iz okvirjev. Ok, zdaj sem ready. Zdaj znam. Naučil sem se in čas je, da si najdem job. Kaj ne zdaj? Ustrajaj. Kreiraj. Bodi drzen. Pridobivaj izkušnje. Uživaj življenje. Pet vam pa kaj nared. Ustvarjaj. Kaj si ti naredil, da si to uspešil? Ne vedno. Piši, snemej, teč.
kuhaj, govori. Govori na glas. Jan, Filip, Joran, ja. Bro, this is my first vlog ever. Ready? Potuj. Raziskuj in odkrivaj. Premikaj se. Pa ne sam to. Premikaj meje mogočega. Vse to delaš zase. Zato pej in uživaj.